Simon de la Corda, prihajam iz Inštituta za elektronsko participacijo, ki je koordinator mreže nevladnih organizacij za vključujočo informacijsko družbo. Ta mreža je danes organizator teh dnevov. Bom zelo na kratko povedal, zakaj smo danes tle, zakaj ti dnevi informacijske družbe. Zatega, ker imamo tri cilje, ki bi jih radi v teh dneh od danes pa do sobote, ko dnevi trajajo, predstavili. Prvo cilj je obeležiti 17. maj, to je vsako leto, je to mednarodni dan informacijske družbe in pa telekomunikacij. In ta dan obeleži z različnimi okroglimi mizami, delavnicami in pa prireditvami, ki opozarjajo na pomen informacijske družbe za kakovost našeg življenja. Potem drugi cilj je predstaviti vlogo nevladnih organizacij na področju informacijske družbe. To bomo skozi te tri dni bomo imeli različne predstavitve okrogle mize, projektov nevladnih organizacij. In pa tretji cilj je pa opozoriti na nekatere ključne izzive, s katerim se sooča informacijska družba in pa uporabniki storitev informacijske družbe v Sloveniji. Če zelo na kratko samo opozorim na nekatere ključne, vse večji razvojni zaostanek informacijske družbe v Sloveniji v primerjavi z evropskim povprečjem. Razumevanje informacijske družbe predvsem kot tehničnega, infrastrukturnega vprašanja, ne pa toliko vprašanja z vidika e-vključevanja. In pa tudi opozorili bomo kasneje na financiranje vladnih organizacij na področju informacijske družbe. In ravno ta e-vključenost, e-udeležba, to je rdeča nit današnjih dnevov. Bomo s tem tudi začeli našo okroglo mizo, ki jo odpiramo danes z tem programom. Jaz bi sam se še rad zahvalil vsem 20 nevladnim organizacijam, ki sodelujejo pri izvedbi tega programa. In pa samo še informacija, da projekt mreža nevladnih organizacij za vključujočo informacijsko družbo financira Evropska unija iz Evropskega socialnega sklada, izvaja pa se okvir operativnega programa razvoja človeških virov za obdobje 2007-2013, prednostna usmeritev spodbujanja razvoja nevladnih organizacij in civilnega ter socialnega dialoga. To je bila kratka uvodna predstavitev programa. Zdaj bi pa začel kar z uvodno okroglo mizo na temo e-vključnosti. Cilj te okrogle mize je predstaviti nevladne organizacije, ki uspešno in pa že dlje časa delujejo na področju e-vključevanja različnih družbenih skupin v informacijsko družbo, ter upozoriti tudi na ovire, s katerimi se pri tem soočajo. Z nami so gospa Simona Knaus iz Društva Duh časa, dr. Benjamin Lesjak, Inštitut za pravne rešitve informacijske družbe Maribor in pa Univerza na Primorskem, fakulteta za management, in pa gospod Boštjan Okorn iz Zveze potrošnikov Slovenije. Svojo prisotnost pa upravičila danes Luka Frelih iz Ljudmile in pa Ana Pleško iz Simbioze Genezo socialnega podjetja, ki so prav tako bila vabljena. Dobro, če začnemo ta naš pogovor z vidika e-vključenosti, pa nakratko predstavimo ta koncept, kako ga razumemo. E-vključenost je ponavadi večplasten pojem. Pomeni tako na eni strani dostop do infrastrukture interneta, dostop do strojne opreme, do računalnikov in pa seveda zadostna znanja in pa veščine, da lahko uporabljamo to strojno opremo in pa infrastrukturo, ter seveda tudi razpoložljivost in pa razlinljivost različnih e-storitev, ki jih lahko seveda potem uporabljamo s temi veščinami in pa znanjem. Zato bi začel kar prvi krog vprašanj za vse govorce. Zakaj menite, da je e-vključenost pomembna za informacijsko družbo oziroma kaj se zgodi, če ljudje v informacijske družbi niso, bodi si kot družbena skupina, bodi si kot posamezniki vključeni v informacijsko družbo? Pa še dovolite, bi začel kar Simona s teboj. Je, lep pozdrav, najlepša hvala imenu celotnega društva Duh časa, da za to povabilo. Naj na začetku povem, da je z menoj tudi moj kolega iz društva Leon Lanšček. Nekako smo si mečken razdelila vsebinsko pokritost tega pogovora. Jaz bom bolj zastopala uporabniško izkušnjo, on pa bolj tehnični vidik. To tako v bistvu pravzaprav tudi sama delujeva v društvu. Zakaj je vključenost pomembna za informacijsko družbo in kaj nam predstavlja? Pravzaprav v našem društvu izhajamo iz ene širšega koncepta razvoja družbe, kateremu želimo realizaciji želimo prispevati. In sicer je to tako imenovano gospodarstvo osnovano na veri.
To pomeni pravzaprav, da pač želimo razmišljati, pogovarjati se, razvijati projekte, ki in tudi jih, ki pravzaprav razmišljajo o delu, življenju posameznikov, družbenih skupin na način, katera sredstva imamo, kaj lahko z njimi naredimo, kako jih lahko najbolje izkoristimo in kako lahko pri tem zelo učinkovito poskrbimo za ohranjanje našega okolja in seveda tudi za razvoj družbe v smislu večjega blagostanja. Tako je za e-vključenost oziroma za informacijsko družbo za nas danes pravzaprav, mi pravzaprav to poimenujemo kot osnovna življenjska potrebščina. Se pravi, to več ni nikakršen luksus, to je ali orodje, ali dostop, odvisno pač na kaj gledamo, je nekaj brez česar, če človek pač nima te možnosti, ali nima znanja, ali nima dostopa, ali nima orodja, ali pa mogoče tudi tega ne potrebuje, pa se zna znajti na drug način, tudi to seveda je čisto v redu, vendarle se te možnosti zapirajo dan danes, torej vedno več je komuniciranja čisto na osebni ravni z oblastjo, se pravi z državo, z javno upravo, državno upravo, v vsakodnevnem življenju, s pomočjo elektronskega sveta. Torej, če tega ni, je izključenost posameznika in seveda tudi celih skupin toliko večja. Se pravi, če smo pred časom mogoče še zelo veliko poudarjali to, da pač če nekdo recimo ima neko invalidno situacijo, če ima nekdo neko jezikovno kulturno bariero, so pač to v tem smislu marginalizirane skupine, moramo danes razumeti, da če smo jih že prej videli kot marginalizirane skupine, jih moramo moramo danes dodati v bistvu žal veliko krat omejitve tudi na tem področju. Se pravi, njihova marginaliziranost se v današnjem času z tega vidika dejansko zelo povečala. In se pravi, ne glede na to, ali si želimo več informacijske družbe, ali si želimo več elektronske tehnologije, ali ne, ali si želimo samo bolj učinkovito, ali pač želimo tudi ohranjati življenje, ki ne poteka po teh poteh. Ne glede na vse to, je elektronska družba tukaj in jo je treba vzeti kot vir in z njo modro ravnati za dobro vsakega posameznika in družbe kot celote. Hvala. Boštjan? Ja, hvala. Zveza potrošnikov Slovenije, ki je tukaj zastopa, seveda precej širša organizacija in se ukvarja z vrsto problemi, ki pač nastopajo v potrošniški družbi. Je pa res, da je ta potrošniška družba zmeraj bolj elektronificirana oziroma da je vedno bolj povezana preko infrastrukture, telekomunikacijske infrastrukture, za katero se pa ravno kar pač prebral, da dejansko je na drugem mestu, tako je za električno infrastrukturo v strategiji, bom rekel, same tudi zasnove oziroma varnosti države, se pravi celo pred hrano in vodo. Skratka, tukaj prihaja res ta infrastruktura na nek nivo, ki je pomemben za vse in brez katerega si delovanje, funkcioniranje države ne znamo predstavljati. Z naše strani pa si prizadevamo predvsem, da pri tem ne bi prišlo do kakršnega koli odrivanja zaradi, bom rekel, slabše dostopnosti do te infrastrukture, ki se lahko dogaja, ne samo v smislu pač samih žic ali česa podobnega, pač pa tudi v smislu cen, v smislu stroškov, ki pri tem nastajajo, predvsem tistih skritih stroškov. Mogoče se včasih premalo pogovarjamo o tem, da je sorazmerno drago danes recimo spremeniti
paket, v katerega si priključen v internet, ker zadeva pač zahteva spet neka sredstva in tisti, ki že itak nima denarja, se to verjetno težko prevošči. Na drugi strani pa z našimi primerjalnimi testi, ki jih upravljamo z drugimi potrošniškimi organizacijami, skušamo ljudem približati izdelke, o katerih veliko berejo, o katerih veliko slišijo, ampak so sorazmerno dragi. Mi jim pa želimo pokazati, da je mogoče tudi za, bom rekel, ugodno ceno priti do kakovostnega izdelka, s katerim se lahko lažje vključuješ v te sodobne tokove. Si pa seveda ne zatiskamo oči pred tem, da so med nami ljudje, ki se nikako ne želijo povezati in tudi na tem področju pa želimo še vedno imeti vzpostavljen nek sistem, oziroma da ima država vzpostavljen sistem normalnega dostopa, če tako rečem, do storitev, se pravi tistega klasičnega. In predvsem recimo v bančnem svetu je znano, da se pač stroški klasičnega poslovanja bistveno povečujejo, kar recimo že kar za nekaj, kar za lep delež javnosti, lep delež družbe pomeni bistveno oteženo poslovanje z bankami oziroma bistveno dražje. Zadnje podatke pač kaže, da je manj kot polovica ljudi na elektronskem bančništvu, kar pomeni, da ostala polovica nekako položnice plačuje bistveno dražje. In to so te, bom rekel, mogoče majhne stvari, niso neke strateške, ampak ko pa potegnemo črto, pa vidimo, da ljudje, ki danes ne sledijo tokom, ki nimajo najnovejše opreme, ki niso najhitreje možno povezani, da dejansko zaostajajo, da več časa porabijo za določeno storitev, zato tudi več plačujejo. In če povežem vse skupaj še s tem, da večina ljudi, ki pač ni povezana in nima teh naprav, najbrž je tudi dohodkovno precej na nizki ravni, to seveda pomeni, da se počasi, rekel, ta razmik med centrom in ostalim delom družbe, pa s tem mislim center kot razviti del družbe, ki uporablja vso to tehnologijo, dejansko ta razmik povečuje v zadnjih letih. Dobro, hvala. Še Benjamin. Ja. Pri nas na Inštitutu za upravljanje rešitev informacijske družbe delamo oziroma smo aktivni predvsem na tistem tretjem nivoju, ki se ga prej omenil. Se pravi, infrastruktura, dostop do interneta in uporaba, se pravi, osveščanje uporabnikov, katere storitve lahko uporabljajo, na kak način naj jih uporabljajo, naj sploh začnejo uporabljati. Glede na to, da sem pač tudi iz Univerze na Primorskem, na Fakulteti za management, sem predavatelj, ne, in smo najbolj aktivni v okviru našega inštituta ravno na tem področju. Sam sem vključen v kar nekaj projektov, kjer pravzaprav predavam in en izmed takih projektov je v okviru varne rabe interneta, Center za varnejši internet, safe.si, in tam se res srečujem z starši, otroci in učitelji, ki dnevno pravzaprav morajo uporabljati internet. In ko jaz vidim recimo to, ravno to razlikovanje oziroma razlika med starši in otroci, ko na eni strani otroci pravzaprav srkajo to energijo, to informacijsko družbo, so takoj vključeni, uporabljajo pametne telefone, tablice, računalnike, v bistvu jim so rojeni v internet. Na drugi strani imamo pa starše, ki so jih pa dolžni spremljati, oziroma bi jih morali spremljati, ampak nimajo teh znanj in res kako starše pripričati, da se naj usedajo z otrokom, da naj jih spremljajo, naj z otrokom pravzaprav se tudi sami naučijo uporabe vseh teh storitev, tehnologije, se pravi, da so tudi sami starši vključeni v informacijsko družbo. To se mi zdi, da so eni taki bistveni izzivi, s katerimi se sam srečujem pri temu, če lahko rečem, vključevanju ljudi v informacijsko družbo. In v bistvu to je en izmed teh takih vidikov, kjer mi na inštitutu delujemo. Drug, recimo tak vidik je pa, lahko že rečemo, bolj tja proti infrastrukturi. Namreč zauzevamo se za to, da bi informacije javnega značaja bile čim bolj dostopne vsem subjektom, ki jih to rabi, ki jih pravzaprav potrebujejo. Kot na eni strani fizične osebe, se pravi državljani, in na drugi strani tudi neka podjetja. Se pravi, mi vidimo oziroma smo pripričani, da bi moral ta naš nevladni sektor biti tista umestna pozicija med
samo vladno oziroma, če lahko rečem, državno infrastrukturo, državno informacijsko družbo in med na drugi strani privatniki, fizičnimi osebami, se pravi, da bi mi bili tisti posrednik, ko bi razne informacije javno značaje, razne baze podatkov, tako da ona, odprti podatki, da bi jih mi v nevladnem sektorju bili sposobni dati naprej državi, naprej podjetnikom, fizičnim osebam. Sprej, da bi bili mi v nevladnem nek tak umestnik. In tudi vidim tako veliko priložnost, ravno tudi te mreže, v katero smo se tudi mi včlanili. In upam, da bomo v prihodnosti uspeli tudi kaj na tem področju delovati. Hvala. Hvala za te uvodne mnenja in stališča, ki nek način potrjujejo to tezo, da je e-vključenost dostikrat odvisna od nekaj čist konkretnih družbenih razmerij, od okoliščin posameznika, ne samo od kraja, kjer biva, ampak tudi od dohodka, smo rekli, od življenjskega stila, od starosti. In seveda zdaj sodobne družbe so zmeri bolj kompleksne. Ne? Tudi te družbene skupine, neke tradicionalni razredi, dejansko skoraj več ne obstajajo. Imamo, bi rekel, neko diferenciacijo življenjskih stilov, tudi različnih praks uporabe teh novih tehnologij. In bi v tem drugem krogu vprašanj, bi pa oceno, kako ocenite to kompleksnost informacijske družbe Slovenije z vidika e-vključenosti? Katere so tiste družbene skupine, ki menite, da so najbolj ranljive, ki so postajajo s tem hitrim razvojem tehnologij tudi vse bolj izključene in kako reševati potem njihovo vključenost? Lahko, Simona, ja. Vi ste da zdaj nerati na terenu, imate konkretne izkušnje? Ja, zagotovo pač, kot je kolega iz Zveze potrošnikov Slovenije že omenil, je tukaj eden največjih težav to, da pravzaprav to sodobno orodje, se pravi nova osnovna življenjska potrebščina, cenovno pravzaprav težko dostopna. Težko dostopna verjetno kar poprečnemu državljanu. Ne? Že kar poprečen državljan mora narediti precejšno raziskavo, analizo trga in potreb, da pač lahko ta večji delež denarja, nekaj, kar smo včasih, bi rekla, ne vem, v moji mladosti je bil tak nakup televizije, ampak televizija je ostala v hiši, dokler se mi pokvarila in to je trajalo desetletja. Ne. Tako da ta del je zagotovo ena največjih zadev, ki pač so mogoče cokla na poti tega razvoja. Ampak Simona, če drugi... Sari, konkretno govorimo o stroškov nakupu računalnika, stroškov nakupu pametnega telefona, sari, vse te stvari so neka barijera, vi opažate vstopu ljudi v informacijski. Definitivno. Mogoče za gledalce, ki nas mogoče ne poznajo, prej nisem omenila, naj sam na hitro povem, da društvo izvaja dejavnost računalniki za socialno ogrožene, kjer zbrano rabljeno računalniško opremo opremimo z odprtokodnimi računalniškimi rešitvami in podarimo socialno ogroženim in tudi nevladnim oziroma neprofitnim organizacijam. Tako da v bistvu tukaj se nam kaže, mi pravzaprav ne zmoremo podelati vsega. Ne? Če na hitro rečem, v 3 letih preko 1500 računalnikov je že podarjenih, nismo edini, društvo Vezje tudi dela podobno in tako. In v bistvu še vedno po tolkem času pa kar nekaj pozornosti smo že dobili v smislu, da so nas v medijih poročali. Še vedno se veliko krat najde nekdo, ki je čisto presenečen in navdušen, da nekaj takega obstaja. Bi pa jaz rada mogoče na tem mestu omenila sem še eno tudi stvar, kaj si jaz predstavljam tudi kot
veliko, dokaj veliko overo pri razvoju informacijske družbe. In menim, da tudi marsikdo, ki bi lahko se bolj vključil, se ne, in sicer zaradi pomankanja malo bolj celovitih rešitev. To mislim konkretne posamezne rešitve na, pač se pravi, kot aplikacije, pač neke uporabne zadeve od fizičnega orodja, hardvera do softvera in tako naprej. Pa tudi na splošno bolj celovito rešitev celotnega problema. Naša dejavnost namreč pravzaprav je tako, kot se sliši dobro, ker je pač omenil, da skrbimo za šibkejše, tako kot vsak, ki začne uporabljati hitro, vidi, da aha, to pa niso Windowsi ali pa Apple, ampak je odprta koda. In potem zve, kaj to približno, mogoče, kaj to sploh je. Ne? Naj poudarim, da pravzaprav začetek je tam, da je na odlagališčih odpadkov, da je tega, da pač se pravi, je, količina zelo velika, se povečuje. V svetovnem merilu lahko slišimo grozljive zgodbe o celih gorah smeti v nerazvitih državah. In ker pač nekako tudi okoljska ozaveščenost se je v zadnjih letih kar povečala, je tukaj vseeno treba tudi ta balans narediti. Ne? Tako da v bistvu, mogoče, če se navežem z enim stavkom na to strategijo razvoja, ta osnutek, ki sem si ga skušala na kratko... Informacijska družba v Sloveniji. Tako, ki sem si ga skušala na kratko pogledati, a ne, recimo nekaj, kar pač je manjkalo, je, da v bistvu je treba misliti, ni dovolj to, da pač lahko nekam nekaj klikneš in se nekaj zgodi, ampak da je treba razmišljati v bistvu, da je do tega klika prišlo zaradi tega konkretnega vira, zaradi te surovine, ki v, na zemlji nekje je, da je nekje rudnik, kako je v tem rudniku, ne, da je omenem pravične trgovine, nekaj podobnega in tako naprej. Ne. Da, celostni pristop, a ne, tudi se pravi, bi rekla, a ne, radi navdušenci nad nečem, radi pozabljamo, a ne, da mogoče pač obstaja tudi nek širši pogled, a ne, da moramo v bistvu ljudi opremiti tudi s temi okoljskimi informacijami. Dobro. Mogoče kratko povabilo vsem, ki gledate ta spletni video pri nas in prek spleta sodelujete v tem programu. Lepo vabljeni, da prek spletne klepetalnice posredujete vaše vprašanja, tudi mnenja, komentarje in bomo potem v drugem zaključnem delu tega pogovora tudi sprejeli in z govorci nade dogovorili. Benjamin, če gremo k tebi, pa se navežemo na to, kar je Simona opozorila, stavi, eno je ta dohodkovni problem, prag vstopa v informacijsko družbo. Kako je pa potem v primeru, če dohodkovno presežemo ta prag, se vključimo z nakupom neko nove tehnologije, kako je potem z vprašanjem e-veščin, vprašanjem zaveščenosti, kaj ta tehnologija pomeni, ker je, ima zelo velike različne možnosti komuniciranja, nekaj smo tudi govorili že glede vprašanja varnosti, zasebnosti, kje vi vidite, kaj pa na tem polju je vključenosti pomembno v smislu veščin, smo dovolj digitalno pismeni, Slovenija tudi primerjalno gledano zaostaja v evropskim poprečjem, v smislu poprečnega izobraženega, bi rekel, digitalnega uporabnika in tudi kje tle možno sedati tudi za projekte nevladne organizacije. Ja, glede teh stopov, oziroma ta barijera je zagotovo prisotna. Jaz sam vidim, recimo, ko imam razna predavanja po osnovnih šolah v ruralnem okolju, kjer pravzaprav se nekateri prvič, oziroma prvič pač poznajo tehnologijo, ampak se pravzaprav še preko tega predavanja o varni rabi interneta se zavedajo, da nekaj takega sploh obstaja, oziroma da starši spoznajo, kaj vse lahko njihovi otroci komu podarijo, oziroma komu dajo ta pametni telefon, ki je nekako prvi tak vstop v digitalni svet, kaj vse je otrok pravzaprav zmožen narediti. Dejstvo je, da so vse te tehnologije, se pravi internet in vse skritve, so pravzaprav narejene za odrasle. To je dejstvo. In ko starši vklopijo otroku YouTube, da
ga zamotijo, da gleda igrice oziroma neke risanke, se niti ne zavedajo, da lahko z parimi kliki otrok od jadra v neke nezavedne neke vsebine, ki pravzaprav sploh niso njemu namenjene. In tukaj je to zaveščanje staršev, da je najbolj pomembno, da morajo pravzaprav spremljati svojega otroka. Da se morajo sami, da pravzaprav, jaz vedno rečem, da vse te elektronske naprave, ki jih imamo, to niso varuške. To niso elektronske varuške, ki bodo zamotili otroka, ampak dejstvo je, da morajo starši z otroci delati. Kot so delali včasih, ko so šli, ne vem, se igrati z žogo, isto se pač zdaj igrajo z neko tablico, pametnim telefonom. In hočem reči to, da na tem področju res je, obstajajo neke aplikacije, neki pomočniki, kjer so storitve prilagojene. Ravno letos mislim, da je YouTube tudi omogočil oziroma poseben kanal, ki ga starši vklopijo svojim otrokom in potem ostane znotraj tistega obvladljivega, ki lahko gledajo, spremljajo take risanke, ki so njim primerne, ne bodo zajadrali kam drugam. Ampak hočem reči, največji problem je to, da starši mislijo, da otrok, ki lahko recimo s parimi kliki hitro oziroma podrsa po ekranu in se hitro znajde, da je to, da smo tule zaključili temo in otrok je informacijsko osveščen, je vključen in ja, da lahko vse super uporablja, ampak to ni res. Otroci osvojijo tisto veščino, ampak ne razumejo, ne posvetijo se sami vsebini, kaj vse lahko pride s tem. Otroci se ne zavedajo, ko uporabljajo, ko začnejo drug z drugim komunicirati, da lahko na tak način, recimo, koga zelo hudo prizadanejo, da lahko, recimo, ko posnamejo neko fotografijo, kaj vse se lahko s to fotografijo zgodi. Jaz sem vedno pristaš tega, da ni dovolj, da je samo ta storitev namenjena otrokom, pač pa da mora otrok oziroma tudi starši in vsi, ki uporabljamo te storitev, moramo mi ozavestiti, kako se ta aplikacija, ta storitev, kako se to uporablja. Zdaj, na eni strani se potrebujemo te informacijske rešitve, te storitve in jih lahko dobimo, ampak to ni dovolj. Moramo jih razumeti in nevladni sektor tudi zagotovo lahko pripomore k razvoju kakih takih, pa tudi, se pravi, privatni sektor, kot tudi država, se pravi, pripomore k razvoju takih storitev oziroma rešitev. Ampak še vedno mislim, da je izobraževanje tisto, ko jaz se usedem z nekom, ko ga podučim, kako nekaj dela, da je to primarnega pomena. In tukaj je zelo, zelo dober zgled, recimo ta projekt Simbioza, ki so ga par let sedaj izvajali. Mi je res žal, da ni kolegice tu. Danes je uprlična. In res ti so naredili tako velik primer, kajti v celotni Sloveniji smo se začeli pogovarjati o tem. Recimo mi, kjer pač jaz sodelujem z projektom Varna raba interneta, zdaj Center za varnejši internet CFSI, mi recimo delujemo na tem področju. Se pravi, ko že enkrat osvojim neke osnovne veščine, da se dodam nekaj več zraven, se pravi, da se zavedam tudi morbitnih posledic, ki jih ima moja ravnanja. Se pravi, tukaj so ti, se pravi, vsak bo mora dodati svoj kamenček k temu razvoju, oziroma celotni vključenosti v informacijsko družbo. Hvala, Benjamin. Boštjan, če nekako se navežemo na Simono, pa Benjamina Simona je govorila, da je tudi problem teh nekih integriranih storitev, neke konvergence tehnologij. Benjamin je povedal, sva je tudi ta neka zavest, odgovornost do uporabe teh tehnologij. Vi ste dejansko kot Zveza potrošnikov Slovenije preko na prvi frontni liniji, kar se tiče, tudi opozarjena na neke anomalije na trgu. Namreč ta produkcija teh tehnologij, storitev, to je velik posel. Ne? Je pa seveda tudi vprašanje, ali tudi lahko govorimo o neke družbeni odgovornosti producentov, produkcije teh tehnologij, ki pride na trg, niso potem tle na voljo kupcem, porabnikom, ali tudi tle mogoče vi kot rekel nek močen akter zaščite potrošniških pravic, opozarjate na problem, pač da ta problem mogoče premajhne ozaveščenosti, kaj kupujemo, pa kakšni pogoji, kaj je v ozadju, naprej. Ja, vsekakor, mogoče bi jaz za začetek najbolj ranljive družbene skupine so v tem informacijskem svetu pravzaprav
ne samo, če gremo na mikroravni, že lahko govorimo o revnejših in ne vem, tisti, ki težko dostopajo do tehnologije, ampak če pa govorimo na širši ravni, smo pa to vsi manjši narodi. Ne? Mi vidimo, da ko pride neka rešitev ven, da dejansko nekaj časa traja, da jo mi dobimo, ko jo dobimo, seveda ni zlokalizirana. Tukaj je ogromno enih možnosti, recimo za otroke, tako kot je kolega rekel, ampak te možnosti ponavadi niso lokalizirane. Se pravi, meni en kanal na YouTube nič ne pomaga, če moj petletni otrok ne zna angleško. Ne, recimo, ne. Medtem ko Američani in angleško govoreči otroci seveda se imajo super in imajo dejansko en svojo zabavo, ki jo naši otroci žal ne poznajo oziroma jo bodo kasneje spoznali, če sploh. Drug primer, mogoče bolj iz odraslega sveta, so recimo infozabavni sistemi v avtomobilih. Mi smo zgroženi na tem, kako malo avtomobilov ima slovenski uporabniški vmesnik. In za začetek že tisti osnovni vmesnik, kjer mora samo pisati poprečna poraba goriva, čas do točenja goriva oziroma pot do točenja goriva in podobno, se pravi tistih 8 ali pa 10 parametrov, ki jih je treba prevesti, tudi tega nimamo. Zdaj prihaja seveda vse več avtomobilov, tudi tistih osnovnih, ki jih bodo kupovali ljudje z manj prihodki in pa manj znanja, prihajajo sistemi, ki so dejansko že pravi mali računalniki in v tem računalniku ni besede slovenske, v veliki večini znamk. Se spreminja, gre počas, ampak zelo počas ne boš. In jaz mislim, da je tukaj zelo velika vloga tudi na vse zadnje države in tukaj mi malo pogrešamo in tako eno spodbudo državno, se pravi nekoga, ki bi malo udaril po misli in take prakse preprosto prepovedal oziroma jih reguliral. Na drugi strani pa država v preteklosti že naredila nekaj korakov k temu, da bi bili bolj vključeni v informacijsko družbo. Recimo e-točke, ki so bile 10 let nazaj recimo nekaj aktualne, ko je prihajal šele internet ven, so bile ena taka super ideja, kako vzpodbuditi ljudi, da spoznajo internet, da na vse zadnje lahko z neko tehnologijo tudi plačuje položnice preko interneta. Ampak nekje se je postavil, ne, in to je projekt Simbioza, je to luknjo mal pokril, ne, se pravi za neko generacijo, da nima starejših ali pa upokojencev, če jo boljš nekako značimo, ampak med upokojenci in pa temi otroci, ki dejansko rastejo s to tehnologijo, je pa kar veliko število ljudi, ki pa nismo zrasli s to tehnologijo in tisti, ki jih ta tehnologija ni zanimala, in so bili, bom rekel, prisiljeni pastvanje mogoče v službi ali pa zaradi česar kol druzga, se bistveno teže prilagajajo in teže uporabljajo to stvar doma. Recimo, en tak primer so pametni telefoni. Ne? Mi, mislim, danes je mobilni telefon ni pameten telefon, to je zda že sinonima, se pravi, prodaja se več kot 70-80% teh pametnih telefonov, na trgu naj bi jih bilo bistveno več kot polovica. No, zadnji podatki so pa kazali, da samo 40% Slovencev dostopa v internet izven, bom rekel, domačega okolja ali pa pisarne. Se pravi, tisto, kar recimo verjetno večina nas, ki tukaj sedimo, počne vsakodnevno, 60% ljudi sploh ne počne v Sloveniji. Mi se sploh mogoče včasih ne zavedamo, da so ljudje, ki ne zato, ker nimajo denarja, oni imajo pameten telefon, mogoče imajo celo najboljši pametni telefon, ampak preprosto ne uporabljajo njegovih zmožnosti, ne dostopajo do interneta, ne preberajo elektronske pošte, ne preberajo novic in podobno, kar je za nas samo po sebi pomembno. In jaz mislim, da je tukaj zaspala družba tudi pri izobraževanju. Povedati, zakaj je nekaj dobro, podučiti človeka, kako dati, bom rekel, nekaj državi, kako napisati en dopis državi in ga dati po elektronski poti. Na vse zadnje tudi otroci, ne, jaz imam 9 in 11 letni punci in v šoli je samo po sebi pomembno, da oni znajo PowerPoint, ker morajo narediti seminar v PowerPointu. Nihče, nikoli ni v šoli jih tega naučil. In še več, imeli so celo v programu, da bo računalništvo vsako dodaten predmet, da ni več. Skratka, tukaj zdaj je vprašanje, ali ga naučimo kot dodaten predmet in si starši mislijo, da se to pa moji otroci znajo, ali pa je mogoče čas, da ta predmet
postane reden predmet, ampak ne v smislu, kaj so tiskana vezja, tako kot smo se mi učili, pa kaj so luknjane kartice, pa ne vem, kako nastane računalnik, pa kako sprogramirati računalnik, ampak v smislu dejanske uporabnosti te tehnologije. Jaz mislim, da v nekaj letih bomo toliko prepleteni s to elektroniko, da tisti, ki danes ne znajo in se v redu, lahko, da so otroci, ki 4 leti obvladajo iPad do konca in obvladajo vse in znajo in mogoče tudi ne delajo škode, ker se počasi izučijo, ampak obstaja pa velika večina, bom rekel, otrok, ki pa tega ne dela, ker se še vedno raje igra s kolenico mogoče ali pa gleda televizijo na vse zadnje in ti ljudje, ko bodo prišli, bom rekel, tudi lahko na faks ali pa kasneje v službe, bodo popolnoma zgubljeni, ker bo ta svet toliko napredoval, da dejansko se ne bojo več znajdli v njem. In jaz mislim, da je tukaj treba nekako združiti to, kar delamo nevladne organizacije, se pravi opozarjanje, nekako tudi podučevanje s tistim, kar bi mogla narediti država že v svojem osnovnem šolstvu, krati pa tudi izobraziti tiste ljudi, ki so že iz šol ven, se pravi, ki dejansko so pač ta sistem že zapustili. Mogoče kot primer naše opozarjanja, recimo SMS klubi so bili ena taka tipična zadeva, ne? Ko smo ljudi opozarjali, ne se opisvati tja noter, ne opisvati telefonske številke, kar kamorkoli, mobilna telefonska številka lahko tudi denar, pač pomeni nekaj denarja, zato pazite. Pa so vedno znova. Zdaj nekako smo jih spet pogasili, čakamo, a bo spet splamtel ali ne bo. Upajmo, da ne bo, ampak še vedno. Potem imamo ljudi, ki mirno odgovarjajo zdano vsako sporočilo, ki ga dobijo. In ko mi izdamo opozorilo, mi dobimo ogromnega odziva, se norca delate z nas, mi pa to vemo. Ja, ampak vedno znova pa tudi vemo, da so ljudje, ki dejansko padajo v to past. In oni ne razmišljajo, ker nekako zaupajo, ker niso navajeni tega, da jih nekdo okoli prinaša, kot tako na tak enostavno način. Mogoče, če lahko samo eno stvar. Zelo nakratko, ja. Glede vključevanja v kurikulume, se pravi, ravno pred kratkim se je zaključil en zelo dober projekt inovativna pedagogika ena na ena. Mislim, da je bilo 10 osnovnih šol vključenih in 2 srednji šoli. In pravzaprav tam v tem projektu, kjer so osnovnošolci in srednješolci čisto vse delali preko tablet, se pravi, so imeli razne aplikacije, storitve, vse vsebine, materiale so delali, v bistvu najprej so jih opremili osnovnošolce in srednješolce z tablicami in potem še dali vsebino, to se pravi, niso samo razdelili infrastrukturno, to se pravi, tu imate neki dele, da pač pa so skozi čisto vse vidike so to pravzaprav začeli uporabljati, to informacijsko tehnologijo in tukaj mislim, da je en tak preboj, kjer na ministrstvo za šolstvo mora vključiti oziroma začeti pravi, kajti ti otroci se pravzaprav šolajo zdaj, ki so v šoli, se šolajo za poklice, ki jih mi sploh ne poznamo. In to je bil ena za izhodišč, tam, ko smo na te zaključne konference, ko smo debatirali. In tukaj mislim, da se dogajajo manjši premiki, da bomo šli in je velika priložnost za nas vse. Hvala. Zdaj smo že nekako, smo na večjih mestih omenjali logo države, tudi vladnih resorjev. Kako, pa predvsem v tem kontekstu bi rad vas vprašal, vsi izvajate konkretne projekte, odmevne projekte, me zanima, s kakvimi ovirami se pri teh projektih soočate, ali so to finančne, da težko zagotavljate finančna sredstva, ali mogoče te vaše osebine niso umeščene v neke strateške razvojne programe, mogoče manjka ta komunikacija z državo, ker izhajamo seveda iz stališča, da je e-vključenost, da to je javno vprašanje, da je vezano na nek javni interes, kvaliteto življenja in lahko tle delite z nami mogoče ene izzive, pa tudi vaše pričakovanja do tega javnega prostora. Mogoče bi kar Benjamin stavo? Jaz konkretno, oziroma naš inštitut, še ni uspel pridobiti kakega projekta, ki bi recimo mi bili nosilec in vse, da bi to speljali. Smo se prijavljali na več različnih projektov, ampak zaenkrat nismo uspeli. Smo pa vključeni kot, bodi si kot partneri, bodi si, da sem jaz vključen kot raziskovalec oziroma predavatelj. In pri teh projektih, kjer smo mi vključeni, recimo tako konkretno ravno v tem tednu sem se pogovarjal z koordinatorko pri Centru za varnost in internet, CEF.si. Tukaj sicer ni zgodba
problem Slovenije, pač pa še en nivo više, se pravi EU, kjer pravzaprav se projekt izvaja, ne vem, že od leta 2007, vsako leto treba, oziroma na dve leti treba zaprosti za nova sredstva, se prijaviti na okviru tega InSafe projekta. Ampak konkretno recimo zdaj projekt za letos, že s 1.1.2015 že teče, ampak pogodba še do ni podpisana. Se pravi neke birokratske ovire, ki vedno nastajajo in sedaj vsi malo čakajo, bo ne bo, projekt še vedno teče kontinuirano naprej, država še tudi čaka, da ko bo podpisan na višji ravni, potem tudi na nižji, torej na naši ravni. In kako to potisniti naprej? Recimo en tak vidik, kjer gre za res velik projekt. Mi sami pa, ko smo prijavljali te projekte, moram priznati, da smo imeli na eni strani pač problem zaradi tega, ker smo navalili, oziroma smo se poskušali prijati na tiste projekte, kjer je bil ogromen naval. In smo pač bili izločeni, ne moram tudi, da smo imeli slab projekt, ampak poskušamo se pravi poiskati spet novo vidik, kjer bomo to poskušali pač te naše projekte, naše ideje izpeljati naprej. In ena izmed možnosti je zagotovo vključitev v en tako mrežo. Se pravi, da 5, 10, mogoče celo 15 nevladnih skupin oziroma organizacij združi svoje ideje in potem pripravi en tak malo večji projekt. Ker jaz tule vidim, država nima časa oziroma se ne namerava ukvarjati z nekimi mikroprojekti, pač pa imajo veliko raje, da v večjem kosu da denar oziroma financira določeno vsebino, določen sklop in potem se to razdeli med oziroma znotraj neke posamezne mreže. Da tukaj jaz vidim, da je velik kako ne rečem, potencijal ravno take mreže, kot jo imamo tukaj. Hvala. Simona, vaši izzivi, pričakovanja? Absolutno. V momentu, ko smo zvedli za mrežo, smo se priključili. Naša dejavnost, že prej sem malo namignjena, pa sega na več področji. Ne? Tako da mi smo zelo veseli, da je taka rekla, entuzijastična ekipa tukaj, kar se tiče informacijske IKT-a. No? Je pa projekt, naša dejavnost, računalniki so socialno ogrožene, sega tudi na področje sociale, čeprav ne kot socialna storitev, ampak kot bolj humanitarna, ker pač v bistvu darujemo, pač samo podarimo orodje. V sodelovanju z VLAN skušamo tudi informirati in pomagati pri dostopu do interneta, se pravi brezplačnem dostopu do interneta. Zelo pomemben vidik, sem že omenila, je okoljevarstveni vidik in pa nedvomno tudi izobraževalni. Naslednji teden imamo tudi en prvi tak dogodek, kjer bomo poskušali nevladnim organizacijam predstaviti pobliže odprtokodni pristop v računalništvu in konkretno rešitev v Ubuntu. Kaj pogrešamo mi? Nedvomno, pač, če je prejle Benjamin povedal en tak konkreten primer, a ne, to je pač simptomatično, to je tako, kot bi človek rekel, da v gozdu rjavih smrek vidiš eno zeleno, se ti zdi nenavadno. Ne? To je taka reakcija žalostna, navajeni na take situacije, ki so res prepogoste. Ne? Zdaj mi nam je uspelo v partnerstvu še s štirimi drugimi organizacijami pridobiti projekt pri norveškem mehanizmu. To seveda je ena od opcij financiranja, druga običajna za nevladne organizacije je seveda zbiranje donacij. Zdaj, v našem primeru je velik del donacij fizičen, materialen, se pravi računalnik sam. Zdaj, kar se tiče, kaj se nam mogoče zdi, da bi bilo smiselno spomniti družbo, da je potrebno, je to, da v bistvu
velik potencial, ki v nevladnih organizacijah med prostovoljci obstaja, je pravzaprav z tega uradnega, razvojnega, družbenega, slovenskega, državnega vidika zelo neizkoriščen. Mi smo se tega lotili kot prostovoljci. Mi smo se tega lotili zaradi tega, ker želimo v prostem času početi nekaj takega, da delaš korake pred nekim boljšim učinkom nečesa, kakorkoli. In mi v bistvu ne zahtevamo, ne? Mi nismo javni službici, ki bi zahtevali, mi pa zahtevamo to pa to. Ne? Je pa tako, kakor vsakmu, ki se nekaj trudi, ne? To se ti zdi pa včasih, ampak ne mislimo pogosto na to, se reči, pa malo škoda, ne? Da pa pač imaš toliko velik stvari, ki jih lahko daš, pa jih tisti, ki bi res imel koristi od tega, se pravi, upravljalec skupnosti, a ne? Ker bi se to razširilo, pravzaprav te spregleda. A ne? Se, a ne? Mi niti časa nimamo, se kaj dosti na državo obračati ali kaj tazga, ne? Zato smo apsolutno zelo veseli mreže. A ne? Zdaj, čisto v za zaključek pa še, da vsako področje, spravi, če vsako področje razvoja družbe, in tukaj se gre za informacijsko družbo, je nujno za zdravo družbo, da ima nevladni sektor redno, stabilno podporo, finančno, materialno, kakorkoli velja, ampak redno in stabilno. To velja za vse mreže nevladnih organizacij, to velja za vsa področja. Tukaj to je enostavno tako, kot, a ne, tak nesmisel, kot da se računalništvo ne iz uporabnega, ne iz tehničnega vidika v osnovni šoli do 7. razreda smo pri nas prišli, pa mislim, nismo še se srečali. Razen tega pri nas ni bilo morati PowerPoint, pri nas je bilo, če želiš, pa lahko, ampak veste, kaj to pomeni, a ne. 99% jih želi. Še Boštjan? Ja, Zveza potrošnikov Slovenije je tukaj, bom rekel, bistveno v drugem položaju. Mi dejansko delamo toliko enih stvari, načeloma pa zadnje 3 leta se odvajamo, sicer se tresemo skozi, ampak se odvajamo od državnega korita, kakršnega koli financiranja, ker se nam ga preprosto ukinili. Čeprav naj bi po vseh programih ITD, pač potrošniška organizacija, morala biti sofinancirana. No, k sreči, bom rekel, imamo toliko enega zasledja pač v mednarodnih organizacijah, da nam pomagajo prebroditi te probleme trenutne. Mi smo članska organizacija in da bi dobro preživeli, bi rabili nekje okrog 20.000 članov, da bi normalno živeli, tako kot ostale potrošniške organizacije. 50.000 smo pa nekje pri 9, pa upam, da se bližamo vendarle 10. Skratka, mi z našo dejavnostjo članom pomagamo, se pravi, s testi, pomagamo jim z nasveti, pomagamo jim predvsem, ko so v težavah s pravnimi nasveti, s pravno pomočjo, in to je tisto, zaradi česa se ljudje včlanijo. Ne? Zdaj, karkoli pa naredimo izven tega konteksta, se pravi, neke pomoči članom, je pa stvar, ki je popolnoma, bom rekel, odvisna in pa zadeva predvsem naš entuzijazem in pa na vse zadnje s tem odražamo tudi, s kakšnimi težavami se člani spopadajo. Na zadnjih letih je največ težav ravno na tem telekomunikacijskem področju, širše pač od, bom rekel, samih izdelkov do mrež oziroma dostopa, ampak načeloma se zelo veliko vidi, da imajo ljudje težave z dostopi, se pravi, da dejansko nimajo več, želijo, pa ne morejo priti do linije in podobno. In takšnih primerih, ko mi zaznamo, da se nekaj dogaja, ali so to tudi visoki stroški, kar naenkrat nastane, ali kaj podobnega, začnemo pač ukrepati in takrat ukrepamo normalno za vse. Kaj pa pogrešamo, je pa to, ker tudi nam zmanjkuje časa. Nas je pač nekaj več kot 10, ki delamo od, bom rekel, prehrane do avtomobilov, vse.
je, da bi v državi obstajala neka, ne vem, neka organizacija, neka zadeva, neka stvar, ki bi sama po sebi te anomalije že odstranjevala. Mi imamo zelo veliko težav s takimi stvarmi, ki se sploh ne smele zgoditi. Oziroma se zgodijo in se kar delajo in noben način ukrepa in potem začnemo mi ropotati. Mogoče še koga pritegnemo, pa malo po medijih se piše o tem, da ne bom sam nas hvalil, ampak dejansko, ko se začne o tem, no potem se pa začnejo mogoče stvari premikati. Ampak začetki bi se mogli premikati prvi dan, ko so se zgodile. Jaz mislim, bolj kot zdaj denar, ki smo se mu pač žal mogli odpovedati, pričakujemo neko podporo države. Se pravi, da dejansko, da ve država, kaj želi. Da če želimo imeti neutralnost interneta, da se ta neutralnost zagotovi takrat, ko prvi operater objavi, da pa nekaj daje svojim... Začne kršiti, ja. Tako, ko ga začne kršiti. Ne, da se po enem letu začnemo pogovarjati, a zdaj pa tisti nogomet, ki je bil pa brezplačen prenos, je to v redu ali ni. To so že anomalije, ko se razrastajo. Ne? Pa že prepoznajo. Tako. In mi sicer sodelujemo z AKOS-om, sodelujemo, bom rekel, bistveno manj s TIRS-om, kot bi lahko prav nasprotno nahodijo, eni mogoče bolj AKOS, mogoče bolj TIRS, malo manj, ampak gre za to, da dejansko skušamo zadeve narediti iz svojega veselja, če tako rečem, kar pa seveda pomeni za družbo zelo slabo, ker imamo mi veliko drugega dela za svoje člane in tisto damo na prvo mesto in pač ga rešujemo. Medtem, ko te splošne zadeve bi pa moral nekdo, bo rekel, še vmes med ministrstvi, med AKOS-om in ki je vendarle bolj, naj bi bil bolj operaterem namenjen in nami nekako urejati oziroma opozarjati na njih, mi pa seveda z veseljem bi pomagali pri razširitvi tega pač problema oziroma razjasnitvi teh problemov. Odlično, hvala. Mislim, da smo naredili tako eno lepo pot od prvih teh razmišljanj o vključnosti do konkretnih projektov, težav, tudi pričakovanj. Zdaj bi pa v tem zaključnem delu pa še povabil občinstvo, tako v živo tle, ki ste prišli, tudi tisto prek spleta, da nam posredujete morebitne komentarje, kakšno vprašanje za govorce, tako da odpiram prostor za razpravo in lepo vabljenih posredovanja vprašanj. Kakšno vprašanje? Ne? Mogoče prek spleta, kakšno vprašanje, tudi ne. Pa imam pa jaz eno vprašanje, tako mečkan je malo provokativno. V izhodišču smo rekli, da je to e-vključenost nek kar velik problem, smo ugotavljali. Me zanima, kaj vi mislite o tem, ali je možno imeti 100% e-vključeno informacijsko družbo. Zaradi tega, ker neprestano izumljamo neke nove tehnologije, ki si jih treba učiti, se mi zdi, da pa nekje vedno iščemo ta priključek do te polne uporabnosti, priključek za različne skupine in kako vi vidite v prihodnosti to polje razvijanja, ker sedaj, kakor opažamo, so veliki izzivi, poskušamo nagovarjati probleme, ampak nekje smo zmeri nekje v enem zaostanku. Kakšna je vaša ta prihodna predstava, vizija področje vključenosti? Nekoliko se ta vključenost nanaša tudi na to digitalno ročnico. In dejstvo je, da ta digitalna ročnica se ves čas pomika, oziroma tisti, ki se pač odločijo, ne uporabljajo. Ne. Nekateri ne morejo, nekateri nočejo uporabljati. In zdaj ta digitalna ročnica se vedno bo pomikala v tisto smer proti uporabi. Se pravi, ko bomo pa recimo, da bo 90% državljanov uporabljalo, ne vem, neko storitev za prijavo nekega obrazca, oziroma bo to edini način. Nekateri bodo pač morali preko nekih posrednikov to uporabljati, ker država bo v nekem trenutku, ne vem, čez 10-20 let, ne vem, kakšna bo tehnologija takrat, bo pač predpisal, le na papiru ni več, samo elektronsko. Ampak jaz mislim, da še vedno bo pa neka taka digitalna ročnica nekih ljudi, ki pač tega preprosto ne bodo iz filozofskih, kakih drugih pripričanj, ali pa čisto preprosto ne bodo mogli tega uporabljati, ker kot smo rekli, obstajajo tudi taki, ki pač si preprosto ne morejo privoščiti. Tiste, ki si ne morejo privoščiti, zagotovo država lahko potegne. Bodi si, da razdeli neke pametne telefone, neke kartice, kaj se jim, kakšna tehnologija bo takrat, čez 10-20 let. Tisti, ki pa iz filozofskega,
ali kakšnega okoli drugega prepričanja, ne bodo hoteli te take tehnologije uporabljati, bodo pa morali uporabljati neke posrednike. In pa mogoče tudi celo nevladni sektor, eden izmed tistih, točk, ko bo pač nekdo ne odločim uporabljati, pridem tja na tisto tako imenovano neko e-točko in tam opravim, plačam položnico, prijavim otroka v vrtec, ne vem, se prijavim za to, ono tretjo, kakorkoli. Neke storitve, spravi neki posredniki, ki bodo zate, ki si hote izključen, se boš na tak način potem izključil. Moja ideja, ne. Zanimiva. Hvala. Ja, mislim, 100-odstotne vključenje se seveda ne bomo dosegli v smislu 100-odstotnega sodelovanja, če tako rečem, vseh prebivalcev. Je pa fino, če 100-odstotkom prebivalcem omogočimo to sodelovanje. Se pravi, potem ne se vsak zase odloči, da on pa pač res ne rabi imeti pametnega telefona, ampak omrežje na njegovem območju pa bo in bi ga lahko uporabil, če bi ga hotel. Ne. Zdaj, vse, načeloma gre vse v to smer. Ne. Se tudi te nove tehnologije, ki so recimo še 10 let nazaj, smo se predvsem pogovarjali o kablih. Ne. Zdaj, danes že vidimo, da, kar nam je bilo že takrat jasno, da vsake kmetije pač kabla optičnega ne bo mogoče speljati. So pa te vmes napredovale, bom rekel, brezžične tehnologije, ki se danes že doskrat omogočajo bistveno hitrejše delo kot po kablu, saj na teh manj obludenih območjih. Je pa drugo vprašanje je, a ćemo se zabavati z infrastrukturo oziroma sil ljudi, da uporabljajo 4G, 5G, 6G, karkoli se govorilo, optiko, ne vem kaj, ali je bolj pomembno, da ljudem predstavimo storitev in pa prednosti uporabe teh storitev za njih. Ne. Malo se vedno spomnim na to, ko smo postavljali, oziroma so postavljali mreže 3G v Sloveniji, ne, kaj je zdaj tist killer aplikacija. Ne. In še danes operaterji priznavajo, da po SMS-u praktično ni bilo več killer aplikacije. Se pravi, da dejansko so ljudje, pa bistveno, vsi pa uporabljamo zdaj ta hitri internet, kar so si takrat želeli, ko so 3G predstavljali, ampak vsak nekaj najde v njemu. Ne? Nekateri igrajo igrce po njem, drugi ne vem, delajo zel pravo pa z banko, tretji čist preprosto preberajo novice, četrti si downloadajo knjige, peti pa mogoče čist neke poslovne aplikacije uporablja in jim pomaga, ko so na poti, ko so zunaj, ko niso pač priklopljeni na kabel. In jaz mislim, da je tukaj ljudem treba približati, zakaj je pravzaprav dober ali pa v redu, če oni dajo nekaj e-upravi po internetu, da ne stojijo tam. In jaz sem vedno znova začudil, kako malo storitev dejansko ti lahko opraviš po internetu, ne da bi se moral pokazati tam. Ne. Ali pa so tako zapletene, da na koncu, mislim, tukaj se potem že srečamo pol že s problemom logistike. Ne, recimo, ne vem, vem, da je podaljšanje prometnega dovoljenja možno, ampak ga moš poleti na pošto iskati. Kaj si zdaj naredil, če si podaljšal? Jaz imam skoraj. A ni boljši ideja, da naredimo e-prometno dovoljenje, ki ga jaz samo podaljšam in neče zdaj pa podaljšno, kot certifikat, ki ga imam pač v računalniku, v telefonu. Skratka, tukaj je polno enih stvari, v kateri je treba iskati dobrobit za človeka, ne pa ga sil, da uporabljajo zdaj 6G, samo zato, ker je to zdaj ne vem koliko gigabajtov na sekundo. Ljudje tega ne poznamo, ne vemo, kaj to pomeni. Vemo pa, da je pa fino, če lahko, ne vem, babice, ki imajo otroke v tujih državah, verjamem, da se zelo veliko po Skype pogovarjajo. Medtem ko meni ta tehnologija ne pomeni nič, ker tega ne rabim, ker imam svoje bližnje zraven. Ampak gre samo za to, da je uporabnost zelo pomembna tukaj storitev. Se pravi, da so storitve pravilno zasnovane in da jih na vse zadnje ne zasnujejo samo tehnologije, ampak tudi predvsem bom rekel, sami uporabniki oziroma kakšni sociologi, ki malo bolj poznajo stroj človeškega razmišljanja kot računalničarji. Hvala, Poštjan. Simona, še Jaz bi mogoče tole izpostavila, ne, da pravzaprav bi bilo tudi že povedano mogoče, da svojimi besedami izpostavim. Eno je IKT kot neko orodje, kot neka tehnologija, ki se razvija, kot nekaj, kar pač zaradi tega, ker nekoga to zanima tehnološko to razvija.
nekaj potem je seveda, da zdaj ta naš prosti trg, kapitalski prosti trg, to seveda vsako možno prodajno uporabnost tehnologije izkoristi. Mi pa bomo prišli mogoče do 100% takrat, ko bomo pravzaprav uporabno vrednost, ne, te tehnologije zares uporabljali. Se pravi, zdaj, ali je to uporabna vrednost zaradi zabave, zaradi znanja, zaradi česarkoli pustimo, a ne? Tudi danes še vedno nimamo 100% vse hiše, vsa gospodinstva, vse dnevne sobe ali kupne ali spalnice, kakorkoli opremljene s televizijami, recimo, celo se pojavlja trend, da se jih umika iz hiše, a ne, da se jih niti več ne gleda. Ampak vendarle se mi zdi, da v bistvu je tudi ena od naših moralnih zahtev, a ne, nevladnih organizacij z tega področja je, da pravzaprav opozarjamo tudi na to, da se uporabnost, smiselna uporabnost podpira. Da se smiselna uporabnost podpira, da je v bistvu tudi čist konkretni primer, potrebuje se upeljava neke elektronske zadeve v neko organizacijo, to na trgu že obstaja, če si javni sektor, moraš izbrati najugodnejšega ponudnika, potem se to v treh mesecih na hitro nekako skup sestavi, pravzaprav seveda normalno dobičko nosno za prodajalca je, da ti proda neko že izdelano zadevo, ki je toliko široka in toliko se jo da spreminjati, potem pa da čim prej pač začne uporabljati. Zdaj pa, kakšna je potem proces podpore in dejanskega izkoristka tega? Ne? Še vedno se mi zdi, da je po mojem občutku, absolutno ni tle podatko, ampak po mojem osebnem občutku je verjetno 3/4 stvari, ki jih uporabljamo, nam še ne lajša dela, ampak nam ga celo težkuje. Tako da tukaj. Simona, zelo lepo, hvala. Smo čist tik pred iztekom časa za to razpravo, smo pravno dobili vprašanje prek spletne klepetalnice. Pravi vprašanje za govorce je to, da smo z nevladnimi organizacijami sodelovanje na skupnih projektih z političnimi projekti, političnimi strankami na področju informacijske družbe. Ja. Zelo kratki komentarji. Ja. Politične stranke imajo pač svojo vlogo. Ne? Ja. Mi imamo svojo vlogo, normalno se sodelujemo z vsemi pač drugimi področji, seveda tudi s političnimi strankami. Pač, mislim, razen, če je zdaj bilo vprašanje tudi kako. Če je bilo vprašanje pa kako, potem pa pač se ve, da je vloga politične stranke je, da politično življenje širi znanje, izkušnje nevladnih organizacij, torej absolutno seveda smo ga pripravljeni deliti tako kot z vsakim drugim in absolutno tudi ne. Ja, jaz sicer nisem v vodstvu ZPS, hvala Bogu, ampak načeloma, pač mi si želimo ideje oziroma tisto, kar vidimo, da je treba popraviti ali pa spremeniti, regulirati, kakorkoli, čim bolj razširiti in seveda vsaka pobuda je dobrodošla. Je pa tako, ne, dejansko za potrošnike, kot mislim, da bi se upirali pa samo na eno politično stranko, seveda tega se ne smemo in ne moremo prvošati, kot se tudi ne smemo in ne moramo prvošati sodelovanje samo z enim podjetjem, recimo. In jaz mislim, da je tukaj treba pač iskati en tak
bolj pogovor v okviru več političnih strank, ki bodo znale stvari pripeljati do zaključka, se pravi do cilja, ki si ga bomo takrat zadali. Mogoče je tega bilo v zadnjih letih premalo in smo tudi zato nazadovali. Mislim, mene so šokirale te številke, ki si jih ti poslal kot gradivo za tole okroglo mizo, ne, da dejansko smo iz države, ki je bila v začetku 90-ih, pa bom rekel do konca 90-ih, praktično prehitevala itak vse vzhodne evropske države plus zelo velik zahodnoevropskih, bom rekel v tistih, ne tistih najbolj razvitih, ampak tistih manj razvitih, smo padali pač na mesta po 20, ne, se pravi smo v zadnji deseterici ali pa v zadnji peterici držav na področju informacijske družbe, kar je popolnoma nesprejemljivo, glede na to, da so med nami ljudje, ki dejansko vodijo marsikater projekt ali pa tudi sicer zelo, zelo, se pravi, ljudje se nismo spremenili, spremenilo se je nekaj drugega, spremenila se je klima, spremenil se je način, kako politika vodi to državo. In jaz mislim, da dialog s političnimi strankami bi pravzaprav mogel pač voditi do tega cilja, da pridemo spet med prvih 15, če ne med prvih 10 držav v EU. Evropska, se obračujem, da se informacijska družba postavi kot politična prioriteta, razvojna prioriteta države Slovenije, kot je nekoč bila. Zdaj pa dejansko smo pa čist zgubili en kompas. Sam en stavek, IKT je tako ali tako podpora razvoju vsem področjem, ja, za strategijo celotnega razvoja. Tukaj ima tudi zelo veliko moč. No, sej, ravno to se hotel reči, ne, če je elektrika, potem je IKT, ne, potem šele hrana, voda kot strateška usmeritev, ne, ko se nekaj zgodi, ne, potem vemo, da brez tega praktično niti dobave hrane ni več, ne, če tako rečemo. Še bine mi... Glede sodelovanja, jaz mislim, to, ko sta sogovornika rekla, če bo to strateško na celotnem političnem spektru, se pravi, da bodo vse stranke za to, da bo to prioriteta, potem sploh ni problema za sodelovanje. Z naše strani je pa to predvsem vsebinsko vprašanje. Se pravi, če pride nek pobuda določene stranke za določen konkretni projekt, z veseljem pristopimo, pomagamo, delamo na tem projektu. Tako da to je zgolj vsebinsko vprašanje, ne pa toliko Boja za oblast. Ja. Ja. Z tega vidika. To je ključno. Odprto za sodelovanje, osebinsko sodelovanje in iskanje zavezništva v kontekstu, da se postavlja zadeva više na politični agendi. Tako, to je bil tudi odgovor na to vprašanje. Jaz bi zaključil to uvodno okroglo mizo današnjega programa. Najlepše se zahvaljujem Simoni, Benjamino in pa Boštjano. Jaz vam še naprej želim veliko uspeha. Tudi se zahvaljujem za zanimiv pogovor in da boste še naprej uspešni, ker vaše organizacije, mislim, da vaše nevladne organizacije, vaši projekti kažejo na to, imajo rezultate in za tudi vas, ki ste tukaj, je tudi kvaliteta življenja v informacijski družbi boljša. In upamo, da bo tudi tako še naprej. Sem želim še veliko uspeha naprej. Ključna misel, ki ste pa tudi vsi poudarili, se mi zdi pa tudi pomembna, nekako odzvanje ta slogan, smo se pogovarjali, da morajo biti digitalne tehnologije, predvsem in izključno v službi človeka. Bila pa tudi ključna misel te v naše problemize. Najlepša hvala vsem za pozornost, tako vam, ki ste bili tukaj z nami in pa tistimi, ki ste sodelovali prek spleta, in tudi hvala za vprašanja.